V tem videu zdaj bom naredil en kup primerov s koreni in probal bomo ugotoviti, a gre za racionalna ali iracionalna števila, ko bomo dobili rešitev. Pa dajmo začeti z enim takim preprostim primerom, da se malo grejemo. Se pravi, koren iz 25. Se pravi, iščemo število, ki, ko ga množimo med sabo, pride produkt 25. In vemo, da rezultat tukaj je 5, ker če množimo 5 krat 5, dobimo 25. No, in tole je sigurno racionalno število. Racionalno število. Zakaj? Zato, ker ga lahko zapišemo kot razmerje, kot racijo, kot ulomek. Se pravi, 5 ulomljeno z 1. Tole je isto kot 5, se pravi, tole je racionalno število. Rešitev je racionalna. Naprej, gremo na drugi primer. Koren iz 24. Tole vemo, da ni produkt dveh enakih števil, nikoli v nobenem primeru. In gremo tole razbiti na prav faktore. Se pravi, tole je 2 krat 12, 12 je 2 krat 6 in 6 je 2 krat 3. No in vidimo, da tole je 4, pa imamo pa še dvojko pa trojko. 2 krat 3 je pa 6. No in pod korenom imamo 4 krat 6. In če bi tole zapisal vsak člen posebej, tole se zdaj da rešiti, 4 pod korenom je 2, 6 pa ne moremo. Se pravi, tole je najbolj poenostavljeno. No in tole zdaj, tole je pa iracionalno število. Se pravi, če je racionalno število pomenil, da ga lahko zapišemo kot ulomek, tole pomeni, iracionalno število pomeni, da tega ne moramo zapisati kot ulomek. Se pravi, če tole damo v kalkulator, bo sicer kalkulator nam zračunal nek približek, ampak v resnici bi se te decimalke, se nikoli ne bi ponovilo neko zaporedje. Neskončno število mest bi rabil, da bi tole lahko v resnici zračunali, kakšna je vrednost. Se pravi, to je iracionalno število, ne moramo ga zapisati z ulomkom. Dajmo pogledati naslednji primer. Aha, zdaj pa zmanjkalo table, pa bom jaz zdaj šel odkole v tole smer. Ok, dajmo si pogledati koren iz 20. Se pravi, koren iz 20, če tole razbijemo na prav faktore, ker ne obstajata dve enaki števili, če bi jih med sabo znožili, da bi dobili 20. To v nobenem primeru nikoli ne moramo najdeti. Se pravi, 2 krat 10 je enako 20 in 10 je 2 krat 5. In vidimo, tole skupi, se pravi, tele dvojke, to da 4. In pod korenom imamo mi v resnici 4 krat 5. Če tole napišem vsak člen posebej, spet tole se da zapisati takole. No in tole je iracionalno število. Iracionalno število. Zato, ker se ga ne da zapisati z ulomkom. Poglejmo naslednji primer. Poglejmo koren iz 200. Koren iz 200. Prav tole razbijemo na prav faktorje. Tole je 2 krat 100 in 100 je 10 krat 10. Če imamo 100 pod korenom, je to res lahka rešitev, ker vemo, da 100 je 10 krat 10. Spravo moramo poznati tabele za množenje, moramo dobro poznati. Spravo, če bi tole zdaj zapisal, to je 2 krat 100. Če bi dal spet vse pod svoj koren, bi dobil takole, koren iz 100 je 10, pa tale dvojka ostane. In to je spet iracionalna rešitev. Iracionalno število. Tole ne moramo, na noben način ne moramo tega zapisati z ulomkom. Dajmo se lotati naslednjega primera. Kam ne, zdaj tole zapišem takole, pa malo gor, takole nekam. No, naslednji primer bo koren iz 2000. Koren iz 2000. Če gremo zdaj tole razbijati na prav faktorje, se pravi 2 krat 1000 nam da 2000.
Tisoč je 2 krat 500. 500 je 2 krat 250. 250 je 2 krat 125. 125 je 5 krat 25. 25 je 5 krat 5. No, in zdaj dobimo naslednje. Se pravi, pod korenom imamo 2 krat 2 krat 2 krat 2 krat 5 krat 5 krat 5. Ne? Se pravi, 2 krat 2 krat 2 krat 2, 4 dvojke, 3 petice. No, in tole skupi je 4, tole skupi je 4 in obe šterke skupi sta 16, dve petici skupi sta 25, se pravi, v resnici imamo pod korenom 16 krat 25 krat 5. In če to zdaj zapišem vse pod svoj koren, se pravi, imamo koren iz 16, pa koren iz 25, pa koren iz 5. No in tole je, koren iz 16 je 4, koren iz 25 je 5, koren iz 5 pa ne moramo nekaj se dosti ukvarjati z njim, 4 krat 5 je 20, koren iz 5 prepišemo. Se pravi, koren iz 2000 v poenostavljeno obliki je to 20 koren iz 5. No in to je spet iracionalno število, zato ker ga ne moramo zapisati z ulomkom. Dajmo zdaj pogledati tale primer. Prav rekel sem, v tem videu bo veliko primerov. Bomo naredili še, recimo, bomo naredili še 4 primere. No, in prvi je tale. Koren iz 1/4. To ni nič drugega kot koren iz 1 deljeno koren iz 4. Koren iz 1 je 1, koren iz 4 je 2. Se pravi, koren iz 1/4 je enako 1/2. In tole, a ne, je že zapisano v obliki ulomka, to je racionalno število. Ok, gremo naprej. Koren iz 0,16. To ni nič drugega kot 16 stotin. A ne? In to ni nič drugega kot koren iz 16, ulomljeno koren iz 100. No in tole so super številke za koren. Koren iz 16 je 4, koren iz 100 je 10 in imamo 4 desetine oziroma 0,4. In tole, a ne, je že zapisano kot ulomek, tole je tudi racionalno število. Naslednji primer je koren iz 0,1. Se pravi, tole je 1/10, ne? 1/10 pod korenom. In tale zapis lahko napišemo kot koren od 1, ulomljeno s koren 10. In s tem si kaj dost ne moramo več pomagati, to je 1 ulomljeno s koren 10. In tole je spet iracionalno število, čeprav je zapisano z ulomkom, ampak če bi tole šli pisati v kalkulator, bi dobili neskončno število, oziroma če bi lahko napisali neskončno število, če bi lahko imeli neskončno število mest, bi bila ta številka neskončna, nikoli se ne bi ponovilo zaporedje, tako da tole je iracionalno število. Zdaj ne bom razlagal, zakaj so to iracionalne števila, mogoče se bom tega lotil enkrat kasneje, oziroma se bom lotil enkrat kasneje, samo toliko, da vemo zdajle. No in še zadnji primer. Oglejmo si še zadnji primer, recimo koren iz 0,01. To je pa 1/100. Se pravi, imamo tukaj mesto stotin. Če tole damo pod koren, ni nič drugega kot koren od 1, ulomljeno s koren iz 100. No in koren od 1 je 1, koren iz 100 je 10. In imamo zelo lepo racionalno število. Oziroma tole je 0,1, imamo racionalno število.